Danes je lepo nedeljsko jutro. Po Martinovem smo pred zavodom Antona Martina Slomška, kjer poteka hekaton. Za nami je 36 ur programiranja, pa gremo pogledat, kaj so fantje in punce naredili. Ali je ta hekaton izpolnil vaše pričakovanja? Ja, jaz sem izredno navdušen. No, jaz ocenjujem, da je presegel naše pričakovanja tako po številu deležencev, ki so se zbrali tukaj, kot tudi po neki energiji, po vzdušju, ki je vse te tri dni tukaj potekalo. Kaj pa sami programi, ki so se tukaj razvijali? Ja, moram reči, pač upoštevati dejstvo, da je 24 ur za neko celovito, kompleksno, super aplikacijo premalo. Ne? Ampak če vzamemo kontekst teh 24 ur, jaz sem prepričan, da je nastalo kar nekaj zanimivih rešitev. Kaj smo danes videli izpod vaših rok? Videli smo eno aplikacijo, ko lahko iščemo slike in jih damo potem kot lock screen ali pa jih pokažemo na Xbox ali pa na HDTV skozi mrežo. Kateri so bili tisti projekti, ki so bili nekako najbolj zanimivi? Idejno je bilo dobrih kar nekaj. Ne? S tem, da smo mi res pri izberi zmagovalca podjetja Inova IT, smo se nekako odločili za aplikacijo, ki mislimo, da je bila res razvita od začetka do konca v tem tesnem časovnem okvirju. Tudi vi ste imeli danes predstavitev, kaj ste sprogramirali, kaj je bilo za videti? Mi dva smo naredila aplikacijo, ki ti mu prikaže vse restauracije v bližini. Kaj ste naredili? Mi smo delali eno igrico, ko je neka vesoljska ladica, ko jo moraš prav pač počasi ostaviti na zemljo, ne? Drugače se ti v bistvu razbija. Ne? Na hekatonu ste tudi vi sodelovali, kaj ste predstavili? Ja, predstavili smo v bistvu novo aplikacijo za Windows 8, ki bo v bistvu sinkala z taske za Google koledarjem. Ja, ta hekaton je ne samo izpolnil, ampak celo presegel pričakovanja. Namreč, če pogledate danes tukaj to mladino, te dijake in pa študente po dveh dneh dela in njihove dosežke ter iskrice v njihovih očeh, lahko rečem, da takšnih dijakov, takšnih študentov je Slovenija nujno potrebna. Pričakujemo nadaljevanje tega hekatona? Absolutno. Ta hekaton je del samega Imagine Cupa letošnjega, ki ga organiziramo, in pa tudi iTime pospeševalnika idej, kar pomeni, da na teh hekatonih, kot tudi v Ljubljanskem, smo nekako zbirali ekipe, ideje in poskušali motivirati, da potem to idejo udeleženci nadgrajujejo v okviru Imagine Cupa in pa iTime Plus pospeševalnika idej. Gotovo pa se še bo zgodil tudi kakih hekaton v prihodnem letu. V prihodnosti pričakujemo še več takih dogodkov? Ja, iskreno upajmo, da. Ja.